Ste obrtniki, ne veste, kako bi nekam odpeljali večji tovor, ga predtem sami naložili v kombi in potem odpeljali v skladišče? Nič lažjega kot to. Če boste gledali oddajo Volan, seveda, vam dam en namig. Takole. No, ne bo šlo. Pa malo kasneje. Skratka, imel sem problem. Vzel sem Fordov kombi Transit, tale je še posebej velik in ker je pač evropski kombi leta, bo tudi zame dovolj dober. Da odpeljem vso to odo in malte za modre volane in nagrade jasno. Ampak ko sem prišel v Celje, sem ugotovil, da tole ne bo šlo. Preveč zakomplicirano, skratka, utrudil bi se na roke, ne. Zato sem šel nazaj v Ljubljano, natančneje v Trzin in pogledajte, kaj sem tam našel. Inolift. To so posebni viličari, ki jih lahko vzamete s sabo in z njimi potem praktično vse opravite sami. Dejan, za koga je tole? Zame bi bil primeren. Zate, za vse obrtnike, podjetnike, za vse, ki imajo kakršnokoli logistiko, ki imajo manjša osebna dostavna vozila, kombije, višja dostavna vozila, za vse primeren. Ja pa, lahko vas dan delaš z njim, glede na to, da je tako majhen? Lahko, doma ga napolnaš, druga opcija je, da ga še polnaš med vožnjo v avtomobilu. Koliko pa dvigne? 600 kg, se pravi, baterija zadošča za nekje 20×600 kg spust in dvig. Poleg tega, da ga lahko napolnite kar med vožnjo, če imate zadaj vgrajeno vtičnico, vam v primerjavi z rampo in ostalimi možnostmi vzame manj uporabne nosilnosti, pa še doma ga lahko preko hitrega polnilnika napolnite v samo 20 minutah. Tukaj lahko vidite, da obstajajo različne variante, od 300 do 600 kg nosilnosti in od 65 do 117 cm dviga. Potem pa samo takole še pritisnete gumb in ga odpeljete. Še dobro, da so mi ga poštrihali takole na zeleno, so čist barno usklajena. No, zapomnite se podjetje Inlift, tukaj ga dobite. Jaz pa šibam zdaj nazaj po tovor. Tole je res zakon. Ne vem, očitno sem poklic falil, ker tole mi gre res dobro od rok. Škoda sem, da nimam več robe za pripraviti. Takole, pa je varno.